Pozdravljeni. Marsikomu izmed vas se bo zdel naslov prispevka rahlo provokativen. Danes se bomo pogovarjali o zadnji priložnosti skuderije Ferrari v tej postavi, ki jo poznamo danes. Povod za ta prispevek, za to razmišljanje so govorice, ki sem jih zasledil na mnogih italijanskih virih. Po končani karieri predsednika FIE naj bi se Jeantot mogoče vrnil v skuderijo Ferrari. Ni znano kdaj, ni znano na kakšno pozicijo in niti ni znano v resnici, če se bo vrnil. Ampak že sama misel je sprožila kar nekaj zanimivih vprašanj. Prvo, osebno dvomim, da bi se Jeantot vrnil na kako vodilno funkcijo v skuderiji Ferrari, kajti februarja 2022 bo dopolnil 76 let. Kolikor se bo vrnil, bo mogoče na funkciji kakega zunanjega svetovalca. Ampak, če bo zunani svetovalec, kaj bo pa lahko prinesel novega, svežega in seveda zmagovalnega? Zanimivo je to, da pri skuderiji Ferrari se nekako vračajo na stara pota, kot da ne znajo dobiti koga, ki je primerne starosti, z svežimi idejami in seveda z potrebnimi sposobnostmi. Sicer ne trdim, da ekipa, ki jo vodi Mattia Binotto, bo kar tako zamenjena. Ampak sezona 2022 zna biti ključna. Začelo se bo vse znova. Ne bo več izgovorov, da so drugi imeli neko prednost in to v tistem obdobju, ko nekdo ni bil glavni odgovorni v ekipi. In ukolikor bo projekt novega bolida skuderije Ferrari uspešen na prvih dirkah, bo vse ostalo po starem. Ampak, ukolikor bo na prvih dirkah že začel kazati neke znake zgrešenih smeri razvoja, bodo morale začeti padati glave. In to ne govorim samo za skuderijo Ferrari, to so principi, ki veljajo v svetu Formule 1. Ferrari je nekaj posebnega, je najstarejša ekipa, ki je bila prisotna na vseh svetovnih prvenstvih od začetka pa do danes. In vidimo lahko v preteklosti, odkar je prišel Mattia Binotto na čelo ekipe, da se krize take in drugačne vrstijo ena z drugo. Mattia Binotto je dolgoletni član skuderije Ferrari. Kot sem že mnogokrat omenil, je motorist. Iz inženirja je počasi prišel na čelo oddelka motoristov. Na to je ratal tehnični direktor in seveda vodja celotne ekipe. Torej, pozna procese v sami ekipi in mislim, da osebno pozna vsakogar, ki je tam zaposlen. Drugi strani, ko sem prebiral razne italijanske vire, sem naletel na kar nekaj zanimivih odzivov. Namreč, večkrat sem prebral tezo, da ukolikor bi se Jeantot vrnil v skuderijo Ferrari, bi bila približno polovica zaposlenih vesela s to spremembo, polovica zaposlenih pa ne. Torej, tisti dualizem, ki je nastal v skuderiji Ferrari, zdaleč ni razrešen, še zmeraj imamo dve struji, ki delujeta ena proti drugi. Sicer priznam, da nimam nekega direktnega vira v sami skuderiji, ampak zanimivo je prebirati, kaj se pravzaprav dogaja v Maranello in to strani različnih ljudi, ki pač imajo kontakte tudi v skuderiji. Če pogledamo zadnje tri sezone, 2019, 2020 in 2021,
bomo videli, da v skuderiji Ferrari res ni kakih briljantnih rezultatov. Sezona 2019 je res prinesla 3 zmage, ampak če se spomnimo, iz tam izvira tudi tisti malce sporen dogovor med skuderijo Ferrari in FIO glede uporabe oziroma neuporabe določenih komponent pogonskega sklopa. Ta zadeva se je pravzaprav začela razvijati po tisti trojici zmag v zadnjem delu sezone. Zato tiste rezultate ne moremo šteti nekako skuderiji v prid v začetnem delu sezone. SF90H je bil še vse prej kot konkurenčen. Po eni strani zaradi ustroja samega bolida, ampak tudi po drugi strani projekt, ki ga je izrisal krdile, daleč nad tem, da bi bil na nivoju tistih preostalih. To je sledila druga sezona, bistveno slabša od tistega, kar se je marsikdo od nas navdušencev predstavljal. In tu govorim o navdušencih in ne samo o navijačih. Ferrari, ki bi moral nekako obeležiti 1000 dirko skuderije v prvenstvu Formule 1, je bil milo rečeno porazen. Mnogokrat smo lahko slišali izgovor, da je pač posledica tistega dogovora s FIO odgovorna za to, da je bil bolid na to porazen. A porazen je bil tudi na tistih progah, kjer pogonski sklop ne pride do izraza, zato ne smemo trditi nekaj takega. SF1000 ni bil neka mojstrovina, oziroma niti ne nekaj povprečnega, kar bi pričakovali od vsake ekipe Formule 1. In v letošnji sezoni smo videli majhen korak naprej. Krdile je popravil nekaj napak svojega prejšnjega projekta, seveda skladno s tistimi omejitvami, ki jih je dovoljeval pravilnik. Še zmeraj smo za tistim, kar bi lahko povprečni navdušenec pričakoval. Da vam malce bolje pojasnim. Tako v sezoni 2020 kot v sezoni 2021 smo imeli po 2 zmagovalca, ki sta bila rahlo presenečenje. V sezoni 2020 govorimo o zmagi ekipe Alfa Tauri, seveda s Pierrom Gaslyjem in seveda takratnega Racing Pointa s Sergiom Perezem. Tudi letos smo imeli podobno situacijo, ko je Alpin zmagal z Estebanom Okonom ter McLaren z Danielom Ricciardom. V vsakem od teh 4 primerov smo videli, da je zmaga bila plod neke kombinacije spleta okoliščin, ki je pač v vsakem primeru favorizirala določenega voznika, ki bi Dimo iskreni drugače, težko videl najvišjo stopničko zmagovalnega odra. A v vseh 4 primerih bolida skuderije Ferrari ni bilo na pravem mestu, da bi lahko izkoristili priložnost. Tudi to nam daje neko sliko, v kakšni situaciji je sedaj skuderija. Kolikokrat smo poslušali tisto že rahlo izpeto zgodbo o borbi za 3. mesto med konstruktorji. Mislim, da smo si enotni, navdušenci in navijači. Borba za 3. mesto med konstruktorji ni nekaj, kar nas bi navduševalo. Kdo se pa spomni 3. mesta med konstruktorji v zgodovini motošporta? Želite nekaj primerov? Leta 1989 je Ferrari predstavil enega izmed najbolj revolucionarnih bolidov. Interna številka projekta 640. In marsikdo izmed nas se ga spomni po fantastični zmagi Nigela Mansella na prvi dirki veliki nagradi Brazilije. Se kdo izmed nas v resnici spomni, da v tisti sezoni so bili pri Ferrariju 3. med konstruktorji?
Mislim, da redko kdo med nami ima tako dober spomin. Pojdimo malce bližje, da ne bomo utrdili, da se bomo spominjali samo teh čudnih primerov iz preteklosti. Sezona 2016 je marsikomu izmed nas ostala v spominu po borbi Lewisa Hamiltona in Nika Rosberga. Koliko izmed nas se v resnici spomni, da v sezoni 2016 je bil Ferrari tretji med konstruktorji. Podoben primer, ampak druga ekipa. Kolikokrat smo slišali v zadnjih sezonah, kako nizko je padel Williams. Williams je bil tretji med konstruktorji tako v sezoni 2014 kot 2015. In seveda, ukolikor si tretji med konstruktorji, dobiš več denarja strani tistih televizijskih pravic, ki jih ekipe si razdelijo med seboj. Ampak, a je kdo izmed nas se v bistvu zvedal dejstva, da imamo omejen proračun pri ekipah? Torej, ekipi kot je Ferrari z obilico pokroviteljev, tistih nekaj milijonov, še posebej pri omejenem proračunu navzgor, v bistvu ne pomeni nič. Zopet se govori o neki statistiki, o nekih rezultatih, ki so, milo rečeno, nepomembni, in to samo zaradi dejstva, da nimamo kaj drugega boljšega za pripomniti. In to je po mojem osebnem mnenju primer, ko začnemo v raznih virih naletavati na statistike, ki nam konec koncev ne povedo nič. Torej, sezona 2022 bo ključnega pomena za skuderijo Ferrari, kot jo poznamo danes. Če bo projekt uspešen, bomo videli to že na prvih dirkah. In v tem primeru menim, da se bo nadaljevalo praktično v taki sestavi, kot jo vidimo se zdaj. Ampak, če bodo že prve dirke pokazale, da so pri razvoju nove generacije bolidov zašli iz prave smeri, bodo potrebni konkretni rezi. Poenostavljeno povedano, leteti bodo morale glave in menim, da bodo razni navdušenci in navijači skuderije Ferrari dokaj zgodaj naleteli na tisto mantro, ki jo pa že poslušamo kar preveč časa. Počakajmo to sezono, da pride do konca, kajti v naslednji sezoni bomo pa res zmagali. In to, vam priznam, je fraza, ki si jo v sezoni 2022 ne želim slišati. A toliko o tem razmišljanju, zakaj bo sezona 2022 zadnja priložnost za nekatere pri skuderiji Ferrari. Hvala za vašo pozornost ter seveda naslednje.